Mislim, jaz sem najbolj hvaležen za to, ker je da bil kot moj mentor v mladosti, v bistvu že človek je tak, da nikoli ni nič skrival zase in je vedno pokazal vse, kaj je znal. Kar več kjeri mentor, včasih pač vsi so skrivali to znanje, Branega pa ni, ole, tak doktor. Doktor Brane. Doktor. Evo. Ja, če mentor skriva svoje znanje, pol nekaj ni vredo z njim. Brane je bil odličen učitelj, od samega začetka do konca, tako da bom rekel, da me enih 6-7 let učil, pa še po mojemu, zdaj, če ga bi kaj vprašal, vsak dober na svet bi mi znal kaj dobrega pomagati, kajti njegov čutek podajanja tonov na harmonike je izjemen in bom rekel, drugačen, dostali in unikaten in vem, da to glasbo in harmoniko ima ono srco in vsem spoštovanjem. Lepo. Ja, lepo to slišate, ne? Ja, lej, pač, če je tak, je lepo slišati. Pokrovitelj jutranje budnice je Škrnicelj, naravna domača hrana po receptih naših babic. Škrnicelj v pokritem delu tržnice BTC. Izkoristite tudi dostavo škrniclja do vas.